Danes je pa končno čas za eno stvar, ki je že kar nekaj cajta obljubljala oziroma čakava. In danes se je ponudna priložnost, da gremo na en izlet. Čelada, ruzak, jakna in pa tale zadeva tukaj. Končno gremo prvič vsi trije, jaz, Primož in pa Juri na grobnik. Jaz se toliko veselim, da vam ne morem povedati. Čeprav je že včeraj kazal, da mogoče sploh ne bomo šli, glede na to, da je padal sneg, se je danes vreme vse malo popravil in mislim, da nas čaka kar en zanimiv dan. Evo, pobrala bova še Primoža. Pa gremo temle na črpalko in pa proti grobniku. Tale cena nam je sicer zmer manj všeč. Koliko si navdušen? Milijon. Kakšna so pričakovanja, povej mi. Da bomo hitrejši od Porschea. To verjetno bomo. Sama si slišal, kako je Juri rekel, da pridemo nazaj domov? Ja. To sem tudi že navajen. Nakupajmo, da ne z avto vleko, ampak z avtom. Ne, vse bo. Ja. In pa gremo. Najprej hiter čez mejo. Do hiter spet ne. Čez mejo in zdaj v bistvu vmes ne bomo nekaj veliko snemali, ker bo pol po moje toliko bolj zanimivih stvari. O ja. Tako da se vidimo, kaj bomo na grobniku. Mi smo prišli na cilj, Andraž je bil lačen. Zdaj ima pa še lih malo pahlijat, ker so na stez zaenkrat še motori. Pa še par drugih avtov, bo kar zanimivo se nam zdi. Ampak Juri toliko živa, če lahko sam dela, da ga bova sam gledala lepo pri tem delu. Evo ti prinesla, se dejansko nekaj tudi pomahava, Jurijo. A, pa ti zaupa, Juri. Ne vem.
kako si zadovoljen s pomočjo do zdaj? Zaenkrat kar. To sem naj vzel. Eno feltno sem zamenil, Primož bo pa kaj drugega pomagal, tako da... Evo, priprave, priprave. A sta pripravljena? Evo, najprej gre Primož, ki še ni bil z Jurijem tukaj. Jaz grem pa zdaj tamle malo bližje k progi gledat, pa posnamem kakšen zunanji video. Računam pa na to, da bo tudi Primož kaj od znotraj posnel, čeprav nimala GoPro-ja, ker so ga pri zadnjem videu malenkost poškodvala, tako da tam se bo malo tresel. Ampak vse je tudi to boljš, kaj nič, tako da... Zdaj bomo dalje eno vsi. E, tako, tako. Srečno. Yeah.
prva runda je bilo hrivanje tu za Jurija. Če se sprašujete, kdo gre z vuferjem dirkat na grobnik, Juri gre z vuferjem dirkat na grobnik. Se je skoraj ratal. Na... Pa lahko stran dam se sam odmontiral. Ne, ne, bom zdaj jaz odnesel. Da. Ste pripravljena? Hehe.
lahko pa kar pašten odpočije še vši, pa všesa. Ali so vroče bremze? Pa jaz tudi. Je, ne? Pač, kakor ga pa Juri pile, to je pa, ne vem, težko zloha piše, še res. Pač, pri njemu res ne rabiš imeti Porsche ali pa ne vem, take avte, ki jih imajo ostali tam. Dejansko tale Škoda, tukaj ne zabave pripele, pa bi kar upil noter. Pa ne rabite biti strah. Ne, res ne, ker mu popolnoma zaupaš. Sonce se skriva počast, tako da zdaj se je Juri odločil, da gre par krogov sam, da malo čas lovi, ker pač vsa dodatna teža ne dela nobene usluge, tako da mi da pa zdaj tukaj iz pitwalla gledava, pa uživa v tem sanskem zvoku. Noro. Koliko je? 1.42. Rekord. A je žejna? Za malce moramo biti. Glavno, mislim, da smo kar zaključili, ker... Dajte to gumo. Kako že Juri reče, cele kupo, cele z nuco. Arko bo še bo, a zato gumo še. Če
imamo polno gumo gor, da mi že cela. A si zadovoljen? Dobar je, dobro. Juri, očitno še ni dost, tako da Primož dobi še bonus par krogov. Jaz upam, da prijete nazaj z vsemi štirimi gumami in z lastnim motorjem, ne z avtovleko, tako da good luck. Po omejitvah. Po omejitvah? Kako pa so omejitve tle na grobniku? Nema. Nema? Še bi šel, to je po moje pa slabo. Pismo, Juri je danes kar popularen, ne? Še en vloger ga tam nekaj zaslišuje. Se vse v redu, sem kva stali pa tako gume pogrizle. Cele kupu, cele znuco, a ne? Točen, tako. Evo, takole se pa zaključ. Tak fajn dan, še z malo junk fooda, a ne? O ja, brez hrane pač na hri. Prvič sem bil sovoznik pri Juriju, adrenalinsko, takrat mora biti. In mislim, da smo vsi uživali. Ja, jaz sem. Gume smo znucali, benzin pa rabili. Produktivn dan.